Policija je pomemben del naše družbe, a v zadnjih mesecih vse več poslušamo o nezadovoljstvu državljanov. Od kazni ob neupoštevanju ukrepov do dvomov o upravičenosti uporabe sile nad protestniki. O svojem videnju, zakaj prihaja do tega medsebojnega nerazumevanja, danes z nami govori posebni policist Franc Keha. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Najprej hvala za povabilo. Čujte, bi kar povedal, da večina teh nesporazumov enostavno izhaja iz težav s komunikacijo, ne? Pa ste lahko malo bolj konkretni? Seveda, glejte, recimo, toti primer s kranjsko družino, rogljičkom in globo 400 evrov. Vsi govorijo samo o rogljičku za 400 evrov, nihče pa ne govori o okoliščinah, lepo vas prosim. Kakšnih okoliščinah? Dajte, no, prosim vas, samo pomislite. Policaj mirno pristopi k paru in ne vpraša, kaj jesta. One dva pa nemo v kifeljc. Mislim, saj poskušamo biti potrpežljivi, ampak eno spoštovanje do uradnih organov pa tudi mora biti, ne? Dobro, kaj pa protesti? Tu gotovo ni bilo nekih nesporazumov. Ne, da ne? Se spomnite starejše gospe na protestih pred parlamentom nekaj tednov nazaj, ko so začeli krožiti toti posnetke, kako je policija grobo aretira. Gospa se je slabo počutila in je policistom pred parlamentom prišepnila, da ima težave s hrbtenico. Ene par naših pubecov se je takoj odzvalo in so gospo nemudoma položili na najbližjo trdo podlago, da bi ublažili bolečine v križu, ne? Ker pa je bilo tako mrzlo, je gospa normalno reagirala na podlago, ne? To je vsem, ki imajo vsaj malo pojma o kiropraktiki, jasno. Zato so ji kolegi nežno položili roke na glavo, drugi so jo pa s koleni pritisnili ob tla. A vi veste, koliko bi gospa plačala za tako fizioterapijo? Da ne govorim o tem, da razbremenjujemo zdravstvo, ampak ne. Seveda je lažje poročati o grobi policiji, ne? V osnovi torej pravite, da ste samo nerazumljeni. Točno tak. Nihče nas niti ne poskuša razumeti. Nihče ne razmišlja o tem, kaj mi nucamo. A naj uporabo vodnih topov in paralizatorjev vadimo na sebi? Lepo vas prosim. Zadnjič en kolega po pomoti zjutraj na mesto brivnika uporabo paralizator in je padel z glavo razbil pol kopalnice. Pa ne, da se pritožujem, samo dajmo se probati razumeti. Lepo vas prosim. Gospod Keha, najlepša hvala za pogovor. Hvala pa lepe praznike. Kot smo videli danes, vsaka zgodba ima več plati in tudi ta ni bila izjema. Vsi lahko kažemo s prstom, a ne pozabite. Vinjeto kupimo samo enkrat na leto. Vinjeni smo pa lahko vsak dan. Za kaj dogaja, Tomaž Nimaš.